Predstavimo mu vozilo Volvo V40, letnik 2016, 176 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj izpušni lonec, brez poškodb in brez prask. Prema, zadaj levo, vzmet ter blažilnik v odličnem stanju. Prav tako na desni, prema, vzmet ter blažilnik v odličnem stanju. Zaščita podvozja na levi in na desni strani, brez poškodb. Zaščita motorja v odličnem stanju. Roka spredaj levo, manšeta, končniki ter vzmetenje v odličnem stanju. Prav tako na desni roka, manšeta, končniki ter vzmetenje v odličnem tehničnem stanju. Odbijač spredaj, brez poškodb in brez prask. Platišče spredaj levo, nekaj manjših poškodbic. Pneumatika letnik 2022 z 5 mm profila. Prag na levi strani je brez poškodb. Zadaj levo platišče, nekaj manjših površinskih poškodb. Pneumatika letnik 2022 z 5 mm profila. Odbijač zadaj je brez poškodb, platišče zadaj desno, manjše poškodbe, pneumatika letnik 2022 s 5 mm profila. Prag vozila na desni strani je brez poškodb, platišče spredaj desno, nekaj manjših površinskih poškodb, pneumatika letnik 2022 s 6 mm profila.